Evo. In lep dober dan vsem, bomo začeli, sicer imamo mečken zamude že, ker se še ljudje priklapljajo, ampak bom poskušala slediti in vas vklopiti, kdor bo še kasneje se malce zamudo priklopil. Današnji dan je namenjen, kako smo že rekli, tistim, ki jim je zelo hudo, da niso mogli letos obiskati prazničnega Dunaja. In smo rekli, dajmo nekako nadomestiti to. Povabili smo med nas Lucijo Perko. Seveda je to moja hči, priznam, pravijo, da se vidi, ne vem po čem, ampak menda. Magistra Lucija Perko je študirala v Firencah industrijski dizajn in je kar 12 let to tudi predavala na Italijanski akademiji v Bangkoku, zdaj se je zaradi razmer vrnila v Slovenijo in smo jo takoj in hitro porabili. Njeno posebno veselje in ljubezen je prav dunajske delavnice. Mnogo stvari jo zanima, najraje se na svetu se potepa, kolikor jo jaz poznava, ne, skoraj pol sveta je obšla, ne več že, ne, Lucija. In no, kakorkoli, zdelo se mi je, da bi bilo za vse nas zanimivo, da se posvetimo tokrat in da slišimo malce več na tisti Dunaj, kako bi ga Stefan Zweig poimenoval Die Welt von gestern, ne. To je tista najlepša doba, ki je izjemno odmevala v glasbi, v slikarstvu, v literaturi in ki smo jo zadnjič zelo dobro videli upodobljeno v televizijskem filmu o Klimtu. Ne? Res čudovita oddaja je bila. Tako da jaz se vsem zahvaljujem, da ste se tako množično priklopili, nas je že čez 50. Se tudi priporočam, če izklopite mikrofon, nič ne slišim, ja, ampak ne vem, zakaj bi gospod Matjaž nič ne slišal. A drugi me slišite? Jo, ja. Ja, to pa res je skrivnost, ne vem, zakaj. In ja, lepo prosim, ja, ostali sporočajo, da slišijo. Lepo prosim in se priporočam, če izklopite mikrofon in tudi kamero, ker nam bo tako lažje, pravzaprav bo manj obremenjen prenos. Če bi bilo pa karkoli narobe, bom ponovno, da bi prekinilo, bom ponovno spostavila povezavo, bodite pozorni in se čez kako minutko, dve ponovno priklopimo, ampak upam, da ne. Lucija, te lepo prosim, če kar začneš svojo predstavitev. Mogoče sem še pozabila povedati. Ja, bom, hvala lepa. Izidor me tudi pravi, da tudi jaz lahko koga izklopim. Ja, Izidor, imam raje, če se sami izklopijo, ampak če bo treba, pa seveda bom, pa lepo pozdravljen med nami. Ja, še se priklapljajo, še prihajajo, tako da še kar naša skupina narašča. No, samo še preden začnemo in upam, da me vsi poslušate in tudi slišite, bi samo še obvestila, da drugi teden bomo podobno predavanje predvidoma pripravili, isti dan, ista ura in pa 13. decembra vas pa vse vabim na Valičev arheološki dan, ki bo tudi tokrat potekal po Zoomu in imamo zelo, zelo pestro biro tem, izšla bo tudi knjižica in vam sigurno ne bo dolg čas in ne žal, da se nam priklopite, potekalo bo v sklopu Gorenjskega muzeja. Tako, Lucija, prosim, če kar začneš. Prav, dobar dan vsem. Jaz sem samo hvala reči, glede na to, da ste se zdaj vsi izklopili, če bi kdo imel vmes kakšen komentar, v smislu, da sem kaj narobe povedala, pol bodte krajši izklopljeni. Če boste pa imeli kakšno vprašanje, pol pa seveda vskočite pa vprašite. Tako da, ali pa ne vem,
Mogoče je bolj, da kar vprašate, tako da vsi slišijo, kot da mi pišete, ne? Ali pa na koncu, no, kot hočete. Dobro, se že mami nekako ta Dunaj na hitro predstavlja, sej Dunaj v nekem smislu vsi poznamo, po drugi strani ga pa ne, ne, ki se gre vedno ene in iste stvari pogledati. Dunaj je bil seveda v nekem smislu dolgo, dolgo, vsaj za nas ta kulturni centralno-evropski prostor, v bistvu prestolnica sveta, ne? Vsaj dokler govorimo o tem klasicističnem obdobju, še do 19. stoletja, je to sigurno bil center sveta, dokler mu ni te lovorike prevzel seveda Pariz. In v bistvu zdaj govorimo točno... Pa ne pridejo iskati. Ja, oprostite, kaj lahko, gospa Veronika, lahko izklopite vaš mikrofon. Seveda. Hvala. Tako da zdaj to obdobje, ne, fan de sieklovsko lahko rečemo, zdaj bomo govorili prav v teh letih, prvih letih 20. stoletja, to je prav to obdobje prehajanja, ko si te prestolnice nekako podajo to štafeto, no, ampak sigurno se lahko brez večjih polemik reče, da je takrat že Pariz veljal za center sveta. Dokler mu spet potem, kakšnih 20 let kasneje, ni te lovorike ukradel New York. Vsaj, če govorimo o tem umetniško-kulturnem fohu, da rečemo, bomo pa potem še na to nazaj prišli. Zdaj, Wiener Werkstätte, pri nas se sicer reče Dunajske delavnice, v bistvu je pa to Dunajska delavnica, ne? Ne vem, kako bi bilo pravilno, to bi zdaj lahko kdo uskočil pa povedal, ampak v glavnem, se tega niti ne prevaja. No, pri nas se sicer zasledi Dunajske delavnice, ampak Wiener Werkstätte je tako kot art nouveau, da bi rekel nekaj, kar ne prevajaš, ne rečeš nova umetnost. Ne. To je šlo v bistvu za gibanje, za neko tako združbo umetnikov, ampak ne samo. Ne. Za razliko od drugih gibanj, ki so se takrat začela, bomo mogoče na to temo še kdaj kakšno predavanje naredili, te avantgarde, ne, ki so se začele po potem prehodu v novo stoletje, se pravi na začetku 20. stoletja, ki so se začele množično ena za drugo ustanavljati, da rečemo, je Wiener Werkstätte bila v bistvu taka združba umetnikov in obrtnikov. V tem je bila največja razlika, ne, med drugimi gibanji, recimo, ki so se takrat ustanavljala. In pa, kar je še pomembno, bom kasneje seveda tudi poimensko, ne, zraven so bili tudi industrialci, se pravi, so bili kreativci, umetniki, so bili obrtniki, se pravi, tisti, ki so to izvajali, in bili so pa tudi gospodje z veliko denarja, ki so to omogočili, ne, za razliko od precej drugih gibanj. Ustanovljena je bila leta 1903 in potem 32 velja za tak datum, ko je to dokončno propadlo, bomo videli iz kakšnih razlogov. Čakaj, zdaj pa kako gre mesto? Evo. Zdaj, kot sem že omenila, to je Wiener Werkstätte se ustanovi nekako že proti koncu tega Art Nouveau-ja. Art Nouveau je bilo eno tako globalno gibanje, mogoče najbolj globalno do sedaj. Zato, ker v vseh teh strujah umetniških, ko govorimo, je bilo nekako, seveda časovno, ampak tudi geografsko omejeno. Medtem, ker Art Nouveau se pa razpase res povsod. In ne samo, da se razpase po vseh deželah, Evrope in ne samo, ampak tudi na vsa področja. Doskrat imamo gibanja, ki se vežejo ali samo na arhitekturo, ali na kiparstvo, ali na slikarstvo. Art Nouveau je pa nekaj tacka, kar se ti si v bistvu lahko leta 1900 živel v Art Nouveau hiši, se oblačil v Art Nouveau obleke, jedel iz Art Nouveau krožnikov in tako naprej. In v tem smislu je bil Art Nouveau specifičen in tako zelo poseben, ker je bil tak kompleksen fenomen, ki je zajel res vse sfere življenja v nekem smislu, ne? Kar vidimo na sliki, recimo, zdaj za Art Nouveau, za začetek Art Nouveau se šteje Belgija, Brusel, no, Belgija nasplošno, in sicer Art Nouveau pomeni nova umetnost. Glih zato, ker je bilo to nekaj, kar ni bilo vezano na stvari, ki so bile prej. Vemo, da je bilo celo 19. stoletje čas historicizma, pa tudi še prej, ne, to je vezano
recimo, da se nekako to začne s temi velikimi arheološkimi odkriti, kot so bili Pompeji, pa potem je bilo moderno kakšnih dobrih 100 let vse, kar je nekako spominjalo na neki starga. Se pravi, se neoromantika, pa neobarok, pa neogotika, pa neoklasicizem, eni bolj drugi manj pomembni, eni bolj drugi manj razširjeni, glede na državo, ampak šlo je za to obdobje teh neostvari, ne, za neko ponavljanje zgodovine. Art Nouveau je nekako v nekem smislu prvo tako celostno gibanje, ki se temu upre. Zdaj pa dosti tega ponavljanja, zdaj bi pa mi kot inspiracijo vzeli, kot vidite, seveda naravo. Ne? To je pa dejansko bilo prvič, da se ne ozira po nekih historičnih stilih, ampak se temu odreče. Oziroma Art Nouveau je prav bil odkrito proti temu. Ne? In mogoče je glih zaradi tega bil tudi tako popularen in je še vedno. Če bi večini ljudi, pa ne glede na izobrazbo, ne, ali pa družben status, pokazali neke te arhitekture ali pa, ne vem, kreacije, no, iz Art Nouveau-ja, večina ljudi je nekako simpatetična do tega v smislu, da jim je všeč. Jasno so tudi velike izjeme. Recimo, ko je prišel slavni arhitekt modernizma Corbusier iz Švice v Pariz, takrat je seveda Pariz bil že zibelka tega francoskega Art Nouveau-ja, vse je bilo v Art Nouveau-ju. Če pomislite na Pariz, pomislite recimo na te vhode v metro, ki so jih potem po vojni ohranili oziroma na novo naredili. No, on je prišel in je videl vso to romantiko in vse te metuljčke in vse te zavojčke in njegov komentar je bil, sem mislil, da bom bruhal. On je že takrat delal, ne, v drugo smer, v smer tega minimalizma, tudi o tem lahko kdaj še kaj rečemo. Tako da so v istem obdobju so bili tudi že blazni nasprotniki in Art Nouveau in vsega tega kaj se jim tako zgleda, kot da bo glih kar oživelo. Na levo vidimo ta hotel Tassel, slavni v Bruslu. To nekako velja za prvo tako kreacijo Art Nouveau-jevsko. No? S tem se začne Art Nouveau. V bistvu je to zelo dekorativen stil, kot tukaj le jasno lahko vidimo. Je res, da je stopnišče mečkem bolj zavito, pa je res, da so stebri mečkem načičkani, ampak vse ostalo je pa nekako tako površinsko zavito, ne? Za razliko recimo od neke gotike ali pa neogotike, če hočemo, kjer je bilo to bolj ukorporirano v arhitekturo. To je tako mečken, da rečem, čest poštrihan, da zgleda Art Nouveau. No, sej, ni bilo čest tako, no, ampak to je bilo recimo tudi doskrat očitano Art Nouveau, ne? Da je zelo površinski. Dobro, tudi so neki stoli, pa ure, pa žlice, kot sem rekla, pa špile za lase, pa tale Alfons Muha recimo je zaslovel s temi njegovimi postri, ki so še danes. Muha je nekako tako kot Klimt, no, je najbolj skomercializiranih umetnikov v tem smislu. Jasno, slikarijo lažji tržiš, kot kar arhitektura, ne? Bomo potem še prišli nazaj. Kar sem prej omenila, je pa to, da se je Art Nouveau razpasil res povsod. Vsi poznate Pariz, vsi poznate Brusel, močen je Art Nouveau recimo v Barceloni, to seveda predvsem po zaslugi Gaudija, ki je pa tudi bil poseben, ni bil mogoče glih čist, najbolj čist predstavnik Art Nouveau, ampak časovno nekako paše v to obdobje. Na desno imamo to krasno stavbo, pozabila sem ime, no se ni važno, v Rigi, ne? Latvija je tu, ja, glavno mesto Latvije. In sicer je bil, kar je zanimivo pri tej stavbi, Riga ima, če se ne motim, več kot 100 Art Nouveau-jevskih stavb. Tako da to bi tudi bil krasen predlog za kakšen izlet. Tako ne, sam namig. Je en najlepših primerov v bistvu Art Nouveau v Evropi, pa seveda najmanj poznan, to je mogoče tudi zaradi te sovjetske zatrtosti, da nikoli to ni tako vam prišlo, kot kar nek Pariz. Ne? To stavbo en glavnih arhitektov Art Nouveau-ja, prav mislim, da se reče latvijski romanticizem, to gibanje njihovo, ne? Je bil arhitekt Eisenstein, Mihail Eisenstein, in če se vam to zdi znan priimek, je to zato, ker je bil on oče Eisensteina, filmskega režiserja, tistega je naredil to podmornico, oklepnico Potjomkin. Od spodi imamo Torino, ker je pač blizu Francije, čist geografsko, ima krasne primerke Art Nouveau-ja, te vile, ki so popolnoma ohranjene v centru, čudovite, Sankt Petersburg, to zdaj sam par mest tako omenim, ne? Ampak kar sem hotela reči, je pač to, da
dejansko je res se to povsod razpaslo. In ne samo to, v vsaki deželi skoraj je Art Nouveau dobil neko svojo tipično noto, se pravi, francoski je bil mačken drugačen od nemškega, ki je bil mačken drugačen od recimo tega latvijskega in tako naprej. In velikrat se je potem tudi ime zamenjalo. Italijani recimo temu stilju rečejo liberty, stile, sploh v bistvu ne uporabljajo izraza Art Nouveau, ampak rečejo kar stile liberty. To seveda pride od Angležev, zato ker kar se je pa prej dogajalo na področju dizajna, so bili pa recimo Angleži zelo močni sred tega visokega viktorijanskega obdobja in sicer Arts and Crafts pa potem Liberty, tudi o tem lahko še kdaj, ker rečemo, da ne bomo danes predolgi. Tako da je zaradi tega potem dobilo to ime v Italiji. Stile floreale se mu reče v Španiji, kjer se mu pa tudi dostkrat reče el modernismo, kar je mačken smešno ime, glede na to, da to dejansko je bilo pred modernizmom, ampak oni nekako s tem povzamejo ta Art Nouveau. Potem se temu reče tudi stile novecento oziroma 1900, ne, ker je okrog takrat je v bistvu doživelo razcvet. To ni nek stil, ki bi bilo zelo dolgo, da bi dolgo trajal, da bi rekel 20-30 let, kolikor se zdi, ne, glede na to, koliko stvari je bilo ustvarjenih, ampak je nekih 5 let trajal, tako da bi rekel, višek. Potem je šel pa že v zaton prav zaradi raznih Corbusierjev pa takih stvari, bomo zaradi modernizma, ki se je takrat vzpostavljal. Ne. V Nemčiji se reče Jugendstil, mladi stil, ne, kjer je zelo drugačen, zelo poseben in to nas potem privede nekako do Dunaja. Zdaj na Dunaju govorimo o secesiji, o dunajski secesiji, secesion in tudi pri nas se nekako ne pogovarjamo o Art Nouveau, ampak o secesiji. To je zato, ker pač mi smo nekako pasali pod Dunaj zdaj tako kulturološko čisto, da gledamo, smo bili vedno vezani bolj na Dunaj kot nekaj drugega, sploh pa takrat, 100 let nazaj, tako da tudi pri nas se nekako pogovarjamo o secesiji. Se pravi, gre za neke lokalne različice tega Art Nouveau. No? Dunajska secesija je bila uradno ustanovljena leta 97, se pravi, že potem, ko je uradno Art Nouveau nekako bil priznan v Belgiji, pa potem se je takoj v Pariz razvlekel, da rečemo. In to je bilo umetniško gibanje pač avstrijskih umetnikov, slikarjev, grafikov, kiparjev, arhitektov, ker kot smo rekli, je bilo to gibanje, ki je res zavzelo nekako vse sfere umetnosti. No? Imamo Hoffmana, imamo Mozerja, imamo Wagnerja, imamo Klimta in pa še enih 50 drugih, ker je bilo več kot 50 pomembnih umetnikov v Dunajski secesiji povezanih. Istočasno so pa potem tudi druga gibanja, to nas bo potem pripeljalo do Wiener Werkstätta takoj. In sicer, kot sem že prej omenila, gre za to oporekanje oporekanje historicizmu, oporekanje temu, da bi se spet nekaj reciklirali tako, kot je bilo, kot smo to že poznali, da bi nekaj novega naredili. Predvsem so pa stremeli po temu, da bi ustvarjali to totalno umetnost. Se pravi, po nemško se to reče Gesamtkunstwerk in to je tudi en tak izraz, ki se ga načeloma ne prevaja, ampak se pač pogovarjamo o Gesamtkunstwerku, se pravi, totalna ta umetnost, nekaj, kar zauzame od arhitekture do strehe, do kljuke, do ploščic, do, ne vem, zobne ščetke, da rečem, da je bilo vse nekak del tega projekta. Ne? In sicer potem te secesijci so izstopali iz Zveze avstrijskih umetnikov prav zaradi tega protesta, ne? Ker jasno Dunaj je bil zelo tradicionalen, tudi takrat, čeprav so se stvari premikali in v nekem smislu bil tudi modern, vsem pa je bil to Dunaj. No? Ni bilo kabarejev tako kot v Parizu, bilo je tako kot je še danes, ne? Pač so vsem mečkem bolj hoh in proti vsemu temu so se umetniki borili, da rečem. Stavba secesije, ki jo vidimo na sliki, Secessiongebäude, je bila zgrajena leta 98, se pravi na višku te secesije in sicer je bil Jozef Marija Olbricht, tisti, ki jo je zgradil, gre za razstavni prostor, Klimt je tisti svoj betonov fris, slavni noter, če kdo še ni bil, to bomo seveda obvezno šli, ampak sem prepričana, da je veliko ljudi to pač že videlo.
še prej, ko smo omenjali vsa ta mesta, eno zelo pomembnih lokalnih različic secesije oziroma Art Nouveau-ja je razvil tudi Glasgow. Ta škotski Art Nouveau, če lahko temu tako rečemo, je se razvijal predvsem pod taktiriko Macintosha. Charles Rennie Macintosh je bil vsaj tako pomemben za njih, kot recimo za nas Plečnik. No? Je bil res, predvsem zato, ker na Dunaju je bilo enih par takih pomembnih imen, pa bi se lahko kregala, zdaj bolj pomemben Hoffman ali pa Wagner ali pa še kdo drug, medtem, ko na Škotskem jih pa glih ni bilo toliko veliko, tako da Macintosh je sigurno njihov oče v tem smislu. Ne? On je bil pa en tak zelo poseben arhitekt oziroma oblikovalc, se nisem on vsega delal, no je bil tudi dobro poročen, Margaret, kako se že pisala, imam nekje napisano, pozabila sem, no se vsem, ona je bila v bistvu tista, ki je vse grafike razvijala za njune projekte, znanje po teh dolgih stolih z dolgimi hrbti, v bistvu vse, kar je on ustvaril, je imel en tak blazen vpliv. Bil je bolj vpliven, kot se je kdaj sploh verjelo, no, v smislu, da je to samo neka lokalna stvar, pa da je samo pač Glasgow, ampak ni res. Ne. Med drugim je prišel na Dunaj leta 1900, kjer je bila razstava secesije, takrat so bile te razstave, tako kot imamo danes Expo. Ne. Sam Expo ni neka stvar, kamor bi ljudje množično šli danes. Zdaj, če kdo redno hodi, se upravičujem, no, ampak drugače, no. Takrat se je pa na te ekspozicijon Universal, tako so jim rekli, ne, se je pa res redno hodil, ne, začenši sta prvo v Londonu 1851, s tem se je v nekem smislu tudi turizem razvijal, ne, da so ljudje komi čakali, da so šli lahko pogledati, kaj je bilo novega. No in na Dunaju je bila ta razstava leta 1900, ki se je organizirala v secesiji, in kar je on prinesel na to razstavo, je recimo Hoffmana pa Wagnerja tako pretreslo. On je v bistvu res bil blazno vpliven. V nekem smislu bi lahko rekli, da je mogoče prav ta glasbovška šola bila najbolj vplivna na to, da se je secesija pa potem Wienerwerk Städte razvil v to smer. In sicer gre, se že sami vidite, ne, glede na prej, če grem nazaj dva slajda, kle je vse nekaj tako florealno, vse kar kipi, glih kar bo eksplodiralo in začelo hoditi, medtem ko tukaj so pa vse te forme nekak geometrizirane. Dostkrat tudi temu rečemo, da je to geometriziran Art Nouveau. Več je bilo črne, več je bilo bele. Bile so že bolj v nekem smislu tudi minimalistične linije, bolj izčiščeni prostori in oblike. Ne? Slogovno zelo stilizirano. Macintosh ne bi nikoli naredil, kaj se imenga metulja, tako kot je bil narejen v tem klasičnem Art Nouveau stilu, ampak bi bil to en tak bolj geometričen metul, no, če že pač tako za primer povem. In sigurno so to je bila tista nota, ki so jo Dunajci potem povzeli in naprej ponesli. Zelo gre sta z roko v roki. No. Te dva stila. V redu, ampak res. Gospa Andrejka, preden vas najdem, dejte se izklopi. Oprostite, joj, sem pozabila. Vse dobro, smo veseli, da ste z nami. No, tako da v bistvu to srečanje, ne, med Dunajci pa med Macintoshem je bilo ključnega pomena in tega se v bistvu niti ne dovolj poudarja. Je pa vsekakor, mislim, črno na belem. Če ste zelo pozorni, ta estetika je nekak v nekem smislu neevropejska, nečudna. Je potem ratala preko 20. stoletja. Ampak dejansko se je Macintosh v veliki meri naslanjal tudi na to japonologijo. Ne? Japonci, predvsem Japonci, no, Kitajci niti ne, to, ki so takrat prišli v stik ta kultura evropska, se tudi sam Van Gogh, recimo, ne, iz tistega obdobja, on je blazno bil, ko so oni prišli v kontakt s to kulturo minimalizma, to je bilo za njih tako, svet se jim je odprl. In je tudi jasno, zakaj. Ne. Evropa je takrat bila tako zasičena s tem viktorijanskim maksimalizmom, da rečem, se pravi glih obratno od minimalizma. Ne? In Angleži so to zelo povzeli, tako da sigurno se to odseva na Macintoshu in sigurno se to potem odseva tudi na Dunajcih. Zdaj, je tukaj na levo, Margaret MacDonald je bila žena njegova. Ona je bila izredno
pomembna. Se je ne toliko menja, kolikor bi se jo moglo. No? Ta sicer House for an Art Lover, se pravi hiša za ljubitelje umetnosti, to je hiša v popolnoma zdizajnirana od pač Macintosh in McDonald's sta jo skupaj zdizajnirala, ni pa bila narejena za časa njunega življenja, mislim, da je bilo to dosti kasneje potem realizirano po njunih načrtih. Vidite, da gre za eno čist drugo estetiko, ne? Za te bele prostore, bele stole, za eno tako geometrično noto. Težko bi rekel, da je to minimalizem, ker ni, ne, tako kot minimalizem poznamo, je pa sigurno dosti bolj izčiščeno. In zdaj na desno vidimo en Hoffmanov projekt za interjer iz leta 1900, kjer se že jasno začrtajo te geometrične linije in ni dvoma, ne, da je Macintosh na Hoffmana zelo, zelo vplival. Sam Hoffman je pa potem, zdaj, kdo je ta slavni Hoffman, ne? Pridemo do Wiener Werkstätte. Se pravi, leta 1903 so arhitekt Josef Hoffman, grafik, slikar, ampak tudi oblikovalec pohištva, ampak tudi arhitekt. Skratka, precej stvari je delal Koloman Moser, genialc v bistvu, in pa bankir Fritz Werendorfer so ustanovili to gibanje Wiener Werkstätte. Gre za to, da se poveže arhitekte, slikarje, oblikovalce in pa obrtnike z industrialci. Ne? Se pravi, da lepi načrti ne ostanejo v predalu, da se izvedejo kar na najvišji možni ravni v vseh možnih medijih. Se pravi, tukaj gre za grafike, gre za slikarijo, gre za tekstil, les seveda, srebro, tudi zlato, ustvarjali so modne kreacije, nakit, pohištvo, ni da ni. To je bil res en tak Gesamtkunstwerk, točno tako, kot so si ga zamislili. Na sliki vidimo ta znani Moserjev stol. To je bil stol, ki ga je zdizajniral prav posebej za Puckersdorf sanatorij, o tem bomo še kasneje dve besedi rekli. In pa na desno recimo te steklene kreacije, to je zelo tako vezano, se mi zdi, na to angleško šolo, če bomo kdaj imeli čas pa v Arts and Crafts kaj govorili. Skratka, to je bilo to, 1903, odkar so bili ustanovljeni, to je ratelj popularno praktično takoj. Mislim, se je še kar očitno, ne? Pač vidiš te stvari še danes te prevzame. To je nekaj tako lepega. Pa ne samo tako lepega, to je nekaj tako lepo izvedenega tudi. Ne? Ne moreš mimo tega, da ne bi pomislil, če mene vprašate, seveda na Plečnika. Ne? Takrat se je Plečnik kalil na Dunaju, je bil Wagnerjev učenc oziroma že skoraj da njegov naslednik, ko so se dunajske delavnice ustanovile. In sigurno je to prišlo v Plečnikovo kri, ne? Ta ljubezen do različnih materialov, pa ta obsesija, da če nekaj ni dobro narejen, da pol ni nič vredno. Ne? Da sam načrt je lahko super, ampak če to ne bo v nulo izvedeno, za kar pa ti rabiš nekega obrtnika, ki mora to dobro poznati, se pravi, mora iti z roko v roki. Ne? Za njih je bilo zelo pomembno, da ne samo načrt tako slavljen, da bi rekli, ne? Da ni samo ta ne bom zdaj še enega, še ene rabeske odpirala, ampak skratka to, da je načrt vsaj toliko pomemben, kakor obrtnik, ki to izvaja. Ne? Se pravi, so se v bistvu učili skupaj, te slavni arhitekti skupaj z obrtniki, ki niso bili v bistvu nič manj slavni. No? Tako nekako, kar potem pri Plečniku. To je sigurno stvar, ki je Plečnik nekako jo vzel sabo z Dunaja in jo cel življenje potem razvijal. Wiener Werkstätte je s časoma potem razvil svoj vrsten in zelo, zelo razpoznaven stil, ki se, kot že prej rečeno, naslanja na preproste oblike, na v nekem smislu minimalistične dekoracije. Vedno bo neka geometrična motivika. Ne, ne bo nikoli tako kot Art Nouveau, ampak se to je bilo tudi v bistvu v nekem smislu že za secesijo dunajsko tipično. Sigurno je v nekem smislu Dunaj takrat postavil trdne temelje modernizmu, ki se je takrat razvijal. V nekem smislu je bilo dunajskim arhitektom, ki so sledili, kaj se jim, 20 let potem, lažje, kakor pa nekmu Corbusieru v Parizu. No? Pa se pravim bomo, kdaj drugič. Zdaj pa še ena stvar, ki že glih toliko Corbusieru. Na levo je recimo naslonjač Kubus, ki ga je Hoffman zrisal leta 1910. Na desno je ta fotej Grand Comfort, se mu reče, ki ga je Corbusier skupaj z Charlotte Perriand, tukaj imam dva ija,
leta 1928, se pravi po tem, ko je že Art Deco bil uradno nekak na svoji poti. Jaz mislim, da ni dvoma v tem, ne, po kom se je tudi Corby, kolikor mu rečemo, zgledoval. Sigurno ni dvoma v tem, da je Wienerwerk Štete vplival tudi na Bauhaus, ki se je ustanovil šele dobrih 15 let potem, ko so Wienerwerk Štete že bile v polnem teku, tudi v Bauhausu, kdaj lahko kaj rečemo. In tudi tam je šlo za neke sorte isto idejo. Ne? Se pravi, za idejno zasnovo, ki se potem izvede na najboljši možni način. Plus, če bi bilo le možno, seveda, tako da bi to potem ratali modeli za industrijo, kjer so seveda in Wienerwerk Štete in Bauhaus in vsi ostali nekak, jim je to potem spodletelo. Ampak o tem drugič. Ne? Produkcija Wienerwerk Štete izdelkov je bila izrazito obrtniška, je bila izrazito nišna, ne serijska in seveda ekskluzivne narave. Se to je vsem jasno, že ko vidiš te stvari, da to ni nekaj, kar bi bilo narejeno, da rečem tako na Kitajskem. Ne? Oni so se osredotočili na dober dizajn, ta prav good design, ne, so oni temu rekli, za izbran trg. Hoffmann, ki je bil v nekem smislu ta glaven, no, da bi rekel, pri vseh teh stvari, on je nekoč izjavil, da jaz manjkle sicer v angleščini, no, ampak ker ni možno, da delamo za cel trg, bomo pač delali samo za tiste, ki si to lahko privoščijo. In oni nikoli niso, tudi so veliko stvari stale, ne, da so bile drage. Mislim, se je očitno, ne, da to ni stvar, ki bi bila po ceni. To za njih ni bil nikoli problem v smislu. Mi ne delamo za vse. Tako da to nekako ni bilo sploh stvar debate. Zdaj, oni so 1905 potem naredili točno izdelan program, manifest bi lahko rekli, in sicer njihov ideal se nekako bazira prav na tem, da se zavedamo, kakšno škodo sta povzročila ta vedno slabša masovna produkcija in pa imitacije preteklih stilov. To je bilo pa tako. O pretekli stili, boh, ne daj, ne, kot hudič križa, celo to fandesjeklovsko gibanje nekako se v tem strinja. Seveda ne smemo pozabiti, da celo 19. stoletje, to je že tist razvoj industrijske revolucije, ki je bilo prva faza pa druga faza, kjer nekako 1850 se začne že vse tako zelo fižiti, ne, vsi so hoteli vedno več, bilo je, tako kot danes približno, bilo je narejen, vedno več, vedno cenejši, vedno slabši in vedno grš. Ne, in to so že potem nekako Angleži, recimo 50 let pred Wienerwerk Štete, nekako naslovili, ampak je degeneriral še bolj v ta viktorijanski stil, čist slogovno, ne, če govorimo, pa tudi kvalitativno. No in to so nekako Dunajci potem hoteli vzeti kot njihov manifest. Ne. Zavedanje, da so stvari masovno narejene stvari, seveda, z izjemami, no, ampak da so pofel, ne, in da oni tega ne bojo delali. Potem, da bi se nekako ustvarjalo tesen odnos med publiko, oblikovalcem in obrtnikom, se pravi, ka ti uporabljaš neko stvar, da apreciraš to, ne, da ceniš to, da je stvar lepo narejena, ampak tudi funkcionalna, ne, da nekaj z veseljem uporabiš in do konca rabiš, da se ne zavrže, ker to je bil tudi potem ena od posledic industrijske revolucije, ne. Ampak v nekem smislu še danes furamo to, ne, te posledice, ne vem, kitajske produkcije in to, da bi rad nekaj boljšega kupil v smislu. Funkcionalnost, lepota, kvaliteta izdelave, to je bilo seveda obvezno, ne, prepoznati vrednost umetnika skupaj z oblikovalčevo idejo in pa obrtnikovo delo, ki je enako pomembno kot umetnikovo spet. Sigurno tukaj je Plečnik se na to naslanil. Ne? Wienerwerk Štete nikoli ni niti hotel tekmovati z nizko cenovno masovno produkcijo, kjer pa uporaba strojne opreme ni bila izredno prepovedana, ampak je bilo mišljeno, da bi se obrtniška roka vsem bila razvidna pri končnem izdelku. Konc koncev je veliko teh, zdaj ta slika je čist simbolična, ne? Na levo to je ena tovarna v Indoneziji, ki smo jo obiskali enkrat, pač te stoli, ne, so vsi glih, pa zdaj kvaliteta je tako, kaj je. Na desno je pa pač en stol, če se ne motim, je Hoffmanov, pač za Wienerwerk Štete. To ne pomeni, da je bila vsaka stvar narejena na roko. Zdaj, ko govorimo o srebru, o steklu, ja, ko govorimo o lesu, pa ne, ker oni so tudi se naslanjali na ta pomembna podjetja, kot naprimer Tonet, kot naprimer Jakob Jozef Kon, ki je bila Tonetova največja konkurenca, recimo, ne, s pogojem, da so stvari narejene
unulo pač, da je res enkratna izvedba, kar je seveda njihova bila. Tako da oni niso bili a priori proti strojni opremi. Ampak če se je le dal, ne bi pa dal nekako prednost obrtnikom. Tako. Zdaj te laboratorije in delavnice, ki so jih imeli Wienerberg štete, bilo jih je seveda več. Bila je recimo tukaj knjigoveznica, ne? Pa potem srebrarska delavnica, mizarska in tako naprej, so bili tudi zdizajnirani tako z nekem takem, z drugo filozofijo. No, videli se, ne vem, če sam vidite tukaj na sliki, se vem, da je slaba slika, no? Ampak to so pač slike iz, skenirane iz zgodovinskih knjig. Koš za smeti, ki je pod mizo, je zdizajniral Josef Hoffmann. Tako no. Ne vem, če še kakšno drugo gibanje bilo, ki bi bilo tako obsedeno, kjer bi bila vsaka lampada, vsaka miza kamere je postavljena, vse je bilo na svojem mestu. Ne? In je pri arhitektih tudi želo občudovanje v tem smislu, ne? Da je delovni prostor sam ergonomsko, tako brezhibno urejen. Prav zaradi tega, ker so to dobro zdizajnirali, ker je bilo to dobro namišljeno. To so recimo potem Nemci v svojih fabrikah, istočasno nekako lahko rečemo, Peter Behrens recimo, ko govorimo o nemških teh fabrikah AEG, naprimer, iste te logike potem nekako povzeli, recimo to, da so, kaj sve imeli, skupne prostore za oddihe, dobro osvetljavo, pod okni po možnosti, večja okna in tako naprej. S tem so v nekem smislu tudi potem nov stil arhitekture funkcionalne, se je rojeval s tem. No, no Gesamtkunstwerk, kot smo že prej omenili, to je koncept, kjer se združi več umetnikov in več obrtnikov z raznih področij, ki pa skupaj stremijo k nekemu skupnemu stilskemu rezultatu. Se pravi, da se vidi, da ni bila hiša narejena, pa si šel pa v Ikejo, pa kupu stole, pa jih dal noter. Ker pač v nekem smislu grejo posod ali kaj. Ampak, v tem primeru imamo na sliki mogoče en najlepših primerov dunajskega Gesamtkunstwerka oziroma arhitekture sploh. To je Poštparkasse, poštna hranilnica v centru Dunaja. Če še niste bili, mislim, to je nekaj čudovitega. To je oblikoval Otto Wagner in sicer je takrat delal na tem projektu, ko je Plečnik bil v njegovem studiju in je potem Plečnik prevzel kar predvsej projektov drugih, ker se je Wagner čist posvetil temu. Tako da je nekako to bila tudi Plečnikova sreča, ta poštna hranilnica. Še danes je poštna hranilnica v uporabi, tako kot je bila. Praktično brez prenove, v smislu, da se je skozi pač obnavljala, ampak kljuke so originalne, ploščice so originalne, pulti so originalne, pejte noter, če le imate priliko. Pohištvo, ki ga vidite na sliki, je bilo zdizajnirano prav za ta projekt in ga drugje potem ni bilo mogoče dobiti, ne? Ker je bilo to narejeno v smislu tega Gesamtkunstwerka. Vsaka kljuka, vsaka luč, skratka vsak detalj. In to je spet, se pravim, nekaj, kar je sigurno na Plečnika pustil en tak pomemben vpliv. No? Je pa to res čudovita stavba. Wagner se je tudi nekako poigraval, tako kot potem kasneje, se pravim, spet Plečnik, no Wagner je bil res, res pomemben za Plečnika v tem smislu, da je začel razmišljati o materialih. Ne? Tukaj recimo na sliki fasada, če jo boste šli, ko boste naslednjič na Dunaju, pejte pogledati, no? Ali pa bomo šli skupaj. To ni kamen, ampak je cement vlit, se pravi, da bi prišparali na materialih. To so prav taki triki, no? Ki jih je nekako potem Plečnik vklapljal v svojo arhitekturo. To je notranjost, tukaj vidite, ni najboljša slika, mečken izmazana, šele zdaj opazam. No, ampak na levo vidite te klopi, ki smo prej videli, klopi pa stole, ne? Se pravim, še originalna struktura je ostala tako, kot je in je čudovita. Bili so pa tako obsedeni, ne, s tem Gesamtkunstwerkom, da so dejansko tudi računi in vse ostalo, vse je bilo zdizajnirano. Ne. Nič ni bilo prepuščeno na ključem. Tukaj vidite recimo na desno fakturo iz leta 1909, skratka ni, da ni. Štempilke, vse. Vse je bilo zdizajnirano, do najmanjših elementov. Na levo je pa pač ta music page, no, kako se reče, skratka notna stran, ki jo je Hoffmann naredil za skladatelja D'Alberta in to je bilo leta 1901.
To se pač v arhivih te slike najdejo. A ja, še nekaj. Karkoli vidite od Hofmana, se verjetno vam je zdaj že kar jasno. Ne? Če grem malo nazaj na tist koš, ki je bil recimo pod mizo, pa pol bomo še druge stvari videli. Hofmanu so zelo kmal, se ga je prijel na dimek Kvadratl Hofman, se mu je reklo. In to zato, ker je bil on pač zaljubljen v kvadratke. In so bili povsod kvadratki, ne, na njegovem dizajnu, tako da Kvadratl Hofman je bil tako nekako, ko se je o njemu govoril, se je vedno rekla, no, Kvadratl Hofman. Zdaj pa še dve besedi, o Plečniku, Fabijaniju in Vurniku, sicer o Plečniku nekaj sem že omenjala. Vsi trije so bili tesno povezani z Dunajem, vsaj v tistem obdobju. Plečnik, kot vemo, je bil Wagnerjev najboljši učenec, v bistvu bi mogel biti njegov namestnik, potem se je nekako to politično zaštrikalo. Ne? Fabijani je, ba je bil celo, da rečem, dvorni oblikovalc od Franz Ferdinanda, oziroma mu je svetoval pri oblikovalskih poslih. In pa tudi Vurnik, ne, je bil seveda na Dunaju. Se to je bilo nekako logično takrat, če si hotel neki biti, v nekem smislu si šel na Dunaj. Tudi zato, ker pri nas seveda še ni bilo arhitekturne šole v Ljubljani. To je potem, kot vemo, leta 1921 iz Prage prišel ustanoviti Plečnik. Tako da ta dunajska leta so bila tudi za razvoj slovenske arhitekture seveda nadpomembna. Zdaj, kar je razvidno iz teh treh projektov, je prav ta odnos tega, če lahko rečem spet, no, Gesamtkunstwerka. Vsi pač, ko pomislimo na Plečnika, pomislimo na to, da je dejansko zdizajniral vse od stopnic do vrat, do korcev na strehi, če pomislimo na ljubljanske tržnice. In to je res en tak fenomen. Tale na sredini, Fabijanijeva stavba, to je zvezdoglednica Uranija, ki je tudi na centru Dunaja, pa je tudi ena taka stvar, ki se jo ne vidi glih po nesreči v smislu, bi bilo fajn, da gremo to pogledati, sigurno. Tamle na desno je pa, nisem dala une Vurnikove taroza stavbe v Ljubljani, ker jo pač damo vedno in ker je v nekem smislu taka zelo secesijska. Ne? Kar sem dala je sanatorij Golnik in sicer zato, ker so bili takrat sanatoriji blazno popularni, o tem bomo še dve stvari povedali takoj. Se pravi, niso bili samo, kot smo prej rekli, arhitekti in oblikovalci tistih, ki so komandirali, ampak je za uspešen ustvarjalni proces bilo nujno pomembno tesno sodelovanje to s proizvajalci pohištva. Ne? To, kar takrat mogoče še ni bilo toliko razvito in so mogoče glih Dunajci nekako to postavili na zemljevid oblikovalski, da bi temu rekel. Ne? Se pravi, poleg načrta je bila zelo pomembna izvedba in ne samo to, da si ti nekaj narisal pa pol tja nesel, ampak to, da si dejansko vedel, kako se nek material obnaša, kako je treba postopati, se pravi, je mogel in arhitekt oblikovalc precej vedeti o nekem materialu, tisto, ki bo pa to izvajal, pa precej o oblikovanju, da so lahko sodelovali. To ni bilo faza ena, faza dva, ampak je bilo vse skupaj. To je bilo povezano. Ne? In še mogoče še bolj pomembno je bilo pa, so bili pa naročniki. Če ne bi bilo naročnikov, se pravi, ljudi, ki bi si to želeli, ki bi bili to pripravljeni toliko tudi potem plačati, se pravi podpirati, ne, industrialci in naročniki, potem teh stvari ne bi bilo. Ker to ni samo nekaj, da ti izrazlaš iz lesa pa je, ampak doskrat govorimo tudi o dragih materialih. Ne. Tako da sigurno je šlo tudi za omikano publiko. No, pa tudi potem se vidi to, da je to ratalo modno in so nekako tekmovali v tema, ne, komu bo Hofman prej naredil dnevno sobo, o tem pa potem še mečkan kasnej. Industrijski proizvajalci, ki sem jih že prej omenjala, so bili v bistvu, oni so bili vele pomembni ljudje, priznani v javnosti, to niso bili tako, pač eni ljudje z velik denarja, ne vem, da rečem primitivni, pa brez, da bi zdaj primerjave z danes, a ne, ampak to so bili res tako gospodje, kot recimo Tonet, kot Kon, kot recimo Friedrich Otto Schmidt, recimo, ali pa ta Portwice & Fix. In sicer za tovarno Portwice & Fix, to je bila družina industrialcev, je recimo Fabijani naredil načrt za njihovo hišo na Dunaju, ki še danes stoji in velja za pač mogoče skupaj z Uranijo za najlepšo Fabijanijevo stvaritev na Dunaju. Sam toliko, ne? Zdaj, ko smo pa že prej v sanatoriju pa v Golniku govorila, ne, pa v Vurniku. Sanatoriji so bili takrat neke sorte tako idilično zatočišče za meščane. Bila je ena krasna razstava na Dunaju par let nazaj, ne vem, če jo je kdo videl.
In sicer prav v tem, kako je bilo moderno na Dunaju biti mačken zmešan. Ker če si bil mačken histeričen, nekako se je skor da to pritikalo, ne, v smislu. Jasno, 1900 vsi pomislimo na Freuda, takrat je bilo to v razvoju, bolj kot recimo drugje, ne, nekako se je o tem govorilo. Bilo je, se pomislimo na Thomasa Manna, ne, pa na tisto čarobno goro. Skratka, iti nekam v sanatorij na počitnice za 2 tedna je bilo, kaj so jim tako prna stoplica, no, v smislu, to pač greš, ne, to ti pomaga. Je bilo modno, ne, in je bilo tudi skoraj, da bi lahko rečemo, modno imeti kakšno tako drobno psihično motnjo, zaradi katere si mogel iti, ne, v kakšen mondain sanatorij. In takrat se je arhitektura teh sanatorijev blazno, blazno razvila. In en najbolj znanih teh sanatorij je bil Pukersdorf sanatorij, še zdaj se ga da obiskati, čudovit, na obrobju Dunaja. To je en krasen primer Gesamtkunstwerka. Na tem projektu so delali Wagner in Hoffmann, pa potem Svoboda, pa Moser, pa Klimt in tako naprej. Naročnik tega je pa bil industrijalec Viktor Zuckerkandl. Zuckerkandl in njegova žena Berta sta bila seveda tako en glavnih predstavnikov te dunajske societene. Skratka, so prirejali večere, k njim se je hodilo, z vsem so se poznali. Za gospo Berto Zuckerkandl je potem Hoffmann še veliko stvari naredil, bomo kasneje videli. Skratka, so bili ljudje, ki ne samo, da so si lahko privoščili, tako nekako, kar mogoče je primerjava na mestu, no, kakor Medičejci, ki so Michelangela naprej spravljali. Ne? Oni so vedeli, da si to lahko privoščijo in so vedeli, da morajo dati tudi nekak odr vsem tem umetnikom, da lahko izrazijo to njihovo kreativnost. Tukaj vidimo na levo Moserjeve stole, na steni seveda, kdor je pozoren, vidi Klimtove kreacije, skratka, ni da ni. To je bilo tudi vhod se vidi, ne? Lončki za rože so zdizajnirani, ploščice na oknih so zdizajnirane, nič ni prepuščeno na ključim. Se pa, vsaj pred COVID-om se je sigurno še dal noter, in bi bilo pa za vprašati, če se to da obiskati, krasna stvar je. Zraven sanatorija, sicer sanatorij sam je dizajniral Hoffmann, kot lahko vidite po ravnih linijah, ne? Medtem, ka Wagner je pa delil cerkev svetega, kaj že, aj Ludvika ali nekaj tacega, ki je pa zraven, no? Skupaj isti kompleks se drži. Dunajski strokovnjaki za psihiatrijo, kot smo že omenili, so bili takrat vodilni v Evropi, ne? In vedno se je nekako, kaj se jim tako razpravljalo v teh čudnih duševnih stanjih, kot sem prej omenila, ne? Kakor da bi norost ali pa vsaj čudnost ali pa mečken histerije ratali tako nekako moderna, ne? Da je bilo moderno biti mečken premaknen v smislu. In to se je izražalo ne samo seveda v arhitekturi teh sanatorijev, ampak v sami slikarski umetnosti, recimo, jasno, vsi takoj pomislimo na Šileja. Dobro, zdaj, on je risal take avtoportrete, mogoče se je tudi malo čuden zgledal, no, če njegove te prave slike vidimo, ampak on je dejansko bil mačkem premaknen, ne, verjetno. Medtem, ka, ne vem, Oskar Kokoška, pa verjetno ni bil tok nor, kakor so se slike, pa te avtoportreti oziroma portreti nasploh iz tistega obdobja potem kazale. Če bi gledali od Kokoške sliko, ne vem, par let nazaj, bi bil portret dosti bolj neutralen, ne? Ali pa potem kasneje, Kokoška je zelo dolgo živo, tako da se slog tudi zelo razvije. Ali pa Gerstel, recimo, ne? Ta Richard Gerstel, avtoportret, on je potem 10 let kasneje sliko dosti bolj normalne slike, da bi rekel, ne? Niso vsi izgledali zmešana. Ne? Takrat je bilo pa nekako skoraj da moderno, da je vse tako malo zastrupljeno, pa zmedeno izpadel, da so bili vsi malo nevrotični in tako naprej. Mogoče prav te trije, Kokoška, Šile, Gerstel so en tak najboljši primer, kako se je to tudi na drugih umetnostih izražalo. Ne? Skratka, v nekem smislu, da nisi mogel dobiti normalnega portreta v tistem obdobju, ampak da boš skoraj zihar izpadel mačken zmešan, če te bojo okrog 1900 Dunajčani portretirali. Zdaj, če sem prej rekla, da je mogoče en najlepših primerov tist Pukersdorf sanatorij za Gesamtkunstwerk arhitektura, ne? To je bil v bistvu njihov prvi tak velepotezni arhitekturni načrt, v smislu, da jim je bilo naročeno in so to naredili, seveda so se s Zuckerkandli potem tudi fejst skregali, ker ni bilo narejeno v času, ker je šlo veliko več denara, ampak v redu, ker je pač prvo bomo naredili, stisnemo zobe, pa je. Ta drug velik projekt je bil
tale, mogoče kdo pozna, to je Stokletova palača v Bruslju, to je ena zelo žalostna zgodba v bistvu. Čeprav je palača pod, se imam nekje napisano, od 2009 je to pod UNESCO, ampak to je privat lastnina, ne? In v bistvu propada. Lastniki si ne morejo prvo še tega vzdržvati, se jasno, kdo bi si pa lahko, ne pustijo, da bi kdo noter pršel, da bi se to, skratka, to v bistvu propada, no? In sam še vprašanje časa. Tudi je BBC o tem nek dokumentarc naredil, pa je bil potem blazen škandal, ker te lastniki niso pustili, kakorkoli. To je bilo zgrajeno med leti 1905 in 1911. To je bil mogoče najdražji evropski projekt takrat, no? V tistih časih. Hoffman je hotel s tem nekako eno tako, kaj se vem, en tak primer dati, no, kako se da ta Gesamtkunstwerk, če tako malo rečem, dofurati, no, v nekem smislu, da se da res vse zdizajnirati. Ne. Se pravi, gre za oblikovanje stavbe kot celote, zraven so še vrtovi, če bi pogooglali, se včasih vidi slike tako zraka, pa so v zadi še vrtovi, ki so seveda tudi v teh kvadratkih Hoffmanovih nekako narejeni. To je res kompleksna umetnina. Ne? Sključno z vsemi vsebinami. Umetnik, ki je na tem delu vse vite, ne, iz jedilnice na stenah, je seveda Gustav Klimt, potem imamo Lukša, potem imamo Povoljnega, seveda spet Mozarja, potem Metznerja, ki je delal te kipe, recimo. To je nekaj čudovitega, mislim, to je nekaj neverjetnega, kaj so tukaj ustvarjali. Jasno, gre za drage materiale, ni da ni spet. Klimt, recimo, vsi poznate drevo življenja Klimtovo, ne? Pa verjeten tudi poljub njegov. Ne? Vse te slike so v bistvu nekako bile zasnovane prav za to jedilnico od Stoklet palače. Stokletovi so bili neke sorte Vanderbilti ali pa Rothschildi, no? To so bile ena najbogatejših evropskih družin. Mislim, da so potem emigrirali v Ameriko, tako kot večina pač bogatih židovskih družin. Klimt je pripravil 9 ogromnih panelov na temo drevo življenja, ki pa so bili, zdaj te panele lahko vidite v Maku, ne? V Muzeju uporabnih umetnosti na Dunaju. V jedilnici sami so bili pa izvedeni kot mozaiki iz dragih kamnov, iz zlatih lističev, iz emajla, madre perla, ko se reče po slovensko, biserna matica. Biserna matica. Tako, tako, tako. No, tako da vse te drage materijale in je tudi potem se vidi na slikah na Dunaju, ne? To je zadnjič poslikala, recimo, kljud spodi, vidite, oni s svinčnikom naredite. Halo, gospa Bili, gospod Bili, glasnite. Dobro. Lahko? Ja. Doskrat te slike izgledajo mečke nedokončane, če jih vidiš tam v muzeju. In dejansko, to so študije za ta mozaik, ne? Ki je bil potem izveden. In sicer je doskrat, tukaj le vidimo, svinčnikom zraven napisal, kje mora biti mozaik, kako mora biti material, tukaj recimo se vidi. Ne? Tako da, to se krasno vidi v muzeju, potem če na blizu stopiš, pa vidiš te detajle, kako je on te opaske, no, originalnih panelih se to vidi. Je tudi jasno, da gre za eno tako močno stilizirano motiviko z ekscesivno uporabo zlate barve, ampak to je bilo itak tipično za Klimta, ne? On prihaja iz družine, kot verjetno veste, tapecirungo, ne? So imeli doma, se pravi, so stole in pohištvo oblačili v blago. Po njegove slike vidno tako zgledajo, kot da bi bile v blago nekako oblečene, ne? Gre pa tudi za nek omaž, če lahko rečemo, bizantinski in egipčanski umetnosti in to zato, ker je Stoklet bil jasno pač bogat človek, seveda in imel obširno antično zbirko in še posebej prav bizantinsko in egipčansko zbirko imel ogromno baje in so v bistvu prav temu nekako Klimt hotel poklont, da je nekako pokazal ne, da je v nekem smislu pač neko maš na to egipčansko umetnost. To recimo vidimo pri figurah, ne? Kar razen zdaj zgornega dela, ki je mečken zasukan proti nam, ampak v bistvu je pa tako profilno portretirano, kakor na egipčanskih hieroglifih, ne? Kaj imamo iz strani vedno. Tako da skoraj se je mali igral s to motiviko egipčansko. Drugač so bile pa inspiracija Klimtova,
te razvpite plesavke modernih plesov, ki so takrat seveda prišle tudi na Dunaj. Najbolj znana je bila Izadora Duncan, ki je, Izadora Duncan je bila ameriška plesavka modernega plesa. Ona je naredila revolucijo v plesu, ne? Kar so delali takrat slikarji, recimo Picasso par let kasnej s kubizmom, ki je razbil nekako to klasično figuraliko, ne? No, to je ona naredila s plesom. Zelo emocionalna, plesala je divje, z razmršenimi lasmi, bosa, skratka, to je bilo nezaslišano, ne, takrat. Ona je res na glavo postavila ples. Potem je pa, bila je, mislim, da tako je bilo, imela je 3 otroke, prvega z enim dizajnerjem, Gordon Craig se je zelo znan v krogih, z njim je imela enega otroka. Potem je bila poročena s Singerjem, Parisom Singerjem, on je bil seveda potomc od Singerjev, ne? Ta slavna židovska družina, ki so potem v New Yorku imperij šivalnih strojev razvili. In oba ta otroka sta potem, bila je zelo proti zakonu, no? Oba ta otroka sta v neki nesreči v Parizu umrla, mislim, da je avto padel v seno ali nekaj v tem stilu. Nikoli ni tega mogla preboleti in potem se je zelo približala Rusiji in celmu temu revolucionarnemu sistemu in je nekako prišla do Rusije. Po poti je pa ustanavljala šole, no? Tako da te baletne šole oziroma plesne šole Izadore Duncan so v nekem smislu bile prve take ta prave komercialne plesne šole. Ko je prišla v Rusijo, se je zbližala z Jeseninom, Sergej Jesenin, ne, slavni poet. On je bil takrat, pesnik, ja, on je bil 17 let mlajši od nje. In ker je hotel z njo iti potem na neko turnejo v Ameriko, je potem le pristala, da sta se poročila. To seveda ni bil srečen zakon. On je potem šel nazaj v Rusijo, naredil samomor, kot vemo, še zelo mlad. Ona je pa potem vsa zapufana živela po raznih hotelih Južne Francije, pač dol na Rivieri, nekje je bila od hotela, od enega hotela do drugega se je selila in ustvarjala ogromne pufe, dokler se ni en dan peljala z njenim slavnim avtom po bulvarju v Nici in se ji je šal zataknil kolo in jo zadavil, no, tako je ona umrla. To je bilo potem inspiracija, ne vem kolikim filmov, potem naprej, ne, ampak ona je bila tista, ta prva, ki je take neslavne smrti umrla. Šal je pa dobila, zdaj sem pozabila imeno, ampak kot tudi od ene znane osebe dobila ta šal v dar, ne, v darilo. In Gertrude Stein, to je bila ta mecenka, ki je recimo Picasso ta in druge umetnike v Parizu nekako spravila naprej, no, taka stara, grda baba, polh nadnarja seveda, no, z blaznim čutom za pač vse, kar je lepo. Ona je potem dala eno tako pikro izjavo, da ni vsako darilo vredno, da se ga vzame nekaj v tem stilu. Očitno si nista bile ljube, ne. Še mislim, da je ena, čakajte, aj tukile, aha, tole. Naj bi se govorilo po dunajskih krogih, da je tukaj Le Klimt naslikal sebe in pa Emilie Floge. Emilie Floge je pa bila modna oblikovalka in v tistem obdobju, ko je bil Klimt sicer poročen za eno drugo, ampak sem pozabila s kom, je bila seveda Klimtova ljubica. Ne? Ona je zdizajnirala med drugim večino oblek z Klimtovih slik. Tako da to niso samo te hale, ki jih je on nosil, ki tudi v filmih potem vidimo, ampak so dejansko bili en tak, no, modni dodatek, ki jih je ona dizajnirala, ta Emilie Floge. In še tukile sem potem opazila ta naglavni okras, ne, pa zapestnica, no, to je v bistvu Klimt naslikal prav po katalogu iz Wienerwerkstätte. Tako da je bil nekako spet tak omaž Wienerwerkstätte vključen v to sliko. Tale vitez, pokončni vitez, to je taka dolga slika, ki je tako na koncu jedilnice, je pa taka zelo stilizirana slika, skoraj da bi lahko rekla abstraktna. Nekako je narejena iz krogov, kvadratov in trikotnikov, in se zdi skorda, kakor da bi bilo tako nekako matematično zasnovana. Ne? To je bilo še pred uradno abstrakcijo, se pravi pred Kandinskim, pred temi avantgardami. O prvi abstraktni sliki, res abstraktni, govorimo o 1907, se pravi tudi 1905 nastajalo, ne, te paneli. V bistvu je dolgo veljalo,
da je to abstraktna slika. In šele potem kasnej, dosti kasnej, so najdli pisma, ki jih je Klimt pisal Emilije Fluge, kjer omenja viteza. In dejansko gre tukaj za viteza, ne? Če vidimo figuro, obraz, ne, te črne oči. In ta vitez je postavljen med dve slike, ki se kličeta pričakovanje pa izpolnitev. In ta vitez je pa kot neke sorte čuvajne. In to je bilo v bistvu simbolno potem označevalo mesto, pod katerim je vedno sedel Adolf Stoklec, se pravi patriarh družine, ne? Tisti, ki čuva stvari. Je pa zanimivo, ne? Da se je potem ta razlaga zgubila za zelo dolgo, da so dolgo mislili, da gre za abstraktno sliko. No, takile so te paneli, se je verjetno, vam je to vsem znano, a ne? Devet jih je, vse lahko vidimo v maku enkrat, ko bomo šli. Tretje večjo naročilo, že ne več toliko uspešno, ker seveda tudi Stokletova hiša, se si lahko mislite, ne? Kdaj bo, kdaj ne bo, stane trikrat preveč, vmes so se stokrat skregali, Stoklet je skoraj znoril vmes, ne, ki je mogel toliko denarja v bistvu v to zmetati. Tako da nekako si niso glih velike usluge delali, no, s temi velikimi projekti. Aha, in tukaj še ena zelo zanimiva zgodba. Leta, lihtam okrog, no, recimo 1900 pa neki, je Los, Adolf Los, to je bil zelo pomemben dunajski arhitekt, mogoče najpomembnejši med temi minimalisti pa modernisti, tako da ni bil povezan s secesijo, ni bil povezan z Wienerwerkstätte in v bistvu so mu šli na živce, bil je pa tudi tak zoprn tip, no. Tako, z vsemi se je nekako kregu in seveda je bil zelo skregan s Hoffmanom, sta si šla zelo na živce in je napisal eno zgodbo, ki se imenuje Ubogi mali bogataš. In to je bila seveda taka parodija, polemična parabola, da bi rekel, ki je bila naperjena proti Hoffmanu. In sicer govori zgodbo o nekem premožnem meščanu, en gospod Burger, ne, mu je dal prvi priimek, se pravi premožni meščan, ki si da, zato da bi pokazal svoj status, svoj vpliv, preurediti hišo pri nekem znanem arhitektu. Ta seveda preuredi vse po vrsti, od blazin, do kljuk, do tepihov, ni da ni. In naredi iz hiše celo senzacijo, celo mesto govori o tem, vsi mu zavidajo, časopisi in revije pišejo o tem, skratka rata, svetovna atrakcija, ne? Vsi mu zavidajo, klient je seveda vzhičen, blazno zadovoljen, bilo je več kot uspešna akcija, da bi rekel, dizajnerska akcija, ne? Potem pa nekaj, je sicer res, da ga mačkan moti to, da vsakičko založi skatlo za cigarete, pa ne ve točen, kam bi jo mogo dati, ker je vse tako zrisano v nulo, da more potem iti točno v tist predal iskati, pa da včasih se s tem matra, ampak se mu zdi, da je vredno se truditi, ker je pa vsem toliko enih dobrih stvari in ugleda mu to prineslo, da se bo pač potrudil pa najdu primerno mesto za stvari. Ne? Ko pa je en dan pršel arhitekt na obisk oziroma na kontrolo, ne tako so včasih, ne tako kot danes, nek arhitekti izginejo, ampak včasih so se obiskovali in je bil en tak follow-up, ne, pri načrtih, pri izvedbah. No, in ta arhitekt pride na kontrolo in vidi, da seveda ni vse tako, kot bi mogel biti, da cigaretnica ni v škatli za cigarete, ampak je v drugem predalu in vedno več stvari opazi, ki niso tako, kot bi mogle biti in je vedno bolj nervozen in potem pa vidi, da ima napačne copate na nogah ta klient njegov in čist nori, čist manj pade, ne? In ta njegov klient se brani in reče, ampak se ti copate si mi ti zdizajniral, kaj pa narobe? In arhitekt reče, ja seveda sem jih jaz zdizajniral, ampak te so za spalnico, ne? No in tako ta klient potem vidi, da ta čudoviti Gesamtkunstwerk niso sanje, ampak so v bistvu neke sorte nočna mora, ne, v katero se je on potem zapletil, gre za neke sorte zapor, iz katerega mu ni pobega in tako je pač ujet v tej svoji zlati kletki, sanski hiši, prav nekako tako kot insekt v koščku jantarja. Ne? No in to je bila ena taka zgodba, ki je šla v glavnem dunajskem časopisu in vsi so seveda razumeli, da s tem misli Hoffmana, da s tem misli te njegove Gesamtkunstwerk projekte in da ne ga že neha sratne s temi velikimi projekti, tako nekako. Dejstvo je, da so potem dobili to tretje večje naročilo, ne več tako uspešno, predvsem zaradi finančnih polomov, ne? In to je bil kabaret Fledermaus. Potem je to v bistvu bilo, ne vem, če je ta stvar, ki je na sliki original, ampak mislim, da ne.
mislim, da so ga potem še enkrat nekako obnovili in se ga da tudi danes obiskati na Dunaju, ne bi si pa upala trditi, da je to original. Skor sigurno je to, ne vem, propadlo ali kakorkoli, pa so potem ga restaurirali v smislu, ne, na novo naredili. Potem je bilo leta 1915 kar precej zamenjal, recimo Mozer se je hotel posvetiti bolj svojim grafikam slikarije, izstopil iz Wienerwerkstätte, itak potem so in Wagner in Klimt in Mozer 1918, ga pa tudi Schiele, no, kot veste, verjetno so vsi umrli leta 1918, tako da je potem en tak velik manko bil. Mozerja je nasledil Dagobert Peche, ki je potem dal nekak drugo noto Wienerwerkstätteju in ugotovili so, da nima več smisla delah teh velikih načrtov, kamor gre pač denar kot v jamo in so se posvetili bolj drobnim predmetom oziroma uporabnim umetnostim. Zdaj seveda s temi ekskluzivnimi predmeti, to pomeni, da so bile tudi stranke zelo ekskluzivne, ne? Recimo, gospod Stoklet, kot smo rekli, to je bil najbogatejši Evropejc skorda takrat, ne, pa družina Rothschild, recimo, so si pri njih naročali stvari, pa Ida Roland, recimo, pa to je bila igralka nemška, pa Eleonora Duse. Eleonora Duse je bila pa italijanska igralka, gledališka, tale na desni Eleonora Duse. Ona je pa tudi, recimo, teater posodobila v nekem smislu. Nastopala je tako, da ni bilo skoraj nobene scenografije, skoraj nobene muzike, da je samo njen obraz nekako s to blazno ekspresiviko cel teater vodil. Bila je znana po škandalih seveda, bila je nekaj časa ljubica od Danuncija, ki je bil takrat že z eno nogo težko v fašizmu, recimo, to je bil, vse poznate verjetno, no, Gabriele Danuncio, pač en pomembnih teh avantgardistov, recimo, oziroma njihov idealistični mentor, če lahko tako rečemo. Se je pa potem tudi šlalo, da je imela lezbična razmerja, med drugim tudi z Isadoro Duncan, ki je takrat jo povabila k sebi v enega od teh hotelov na Riviero, ker je žalovala za temi njenimi otroci in pa je, da je Eleonora Duse pri tem, pri njej potem živela celo leto, nekaj v tem stilu, no. Alma Mahler je bila tudi njihova redna uporabnica, to je tista gospa na prvi sliki, levo sliko od njega pokojnega moža. Alma Mahler je bila pa tudi en kavec. Ona je imela tri slavne zakone. Prvi je bil Mahler, je pa tako, no, da je seveda, pred tem bila je seveda lepotica, no, za svoje dni. Do konca življenja se je, on je tako, Mahler je baje, se v tem se špekulira, no, ampak baje je njo prisilo, ona je bila tudi skladateljica. Ba je, da preden sta se poročila, bil je dosti starejši od nje, skoraj 20 let, da jo je prisilil, da se ona odpove temu, da bo karkoli ustvarjala, v smislu, da je samo za enega umetnika plac pri naši hiši in to je seveda on. In ona je blazno grdo delala z njim, imela je ogromno razmerij, on je bil seveda žid, ona je bila pa baje celo izrazito antisemitistično prav naravnana in ga je skozi malo zafrkavala, tako prav v javnosti. Ne? Še preden je on potem umrl, je imela že zvezo z Gropiusom, Walter Gropius, on je bil pa ustanovitelj Bauhausa. Z njim je imela tudi potem enega otroka, mislim, da z Malerjem dva, z Gropiusom pa potem eno hčerko. Za Gropiusom, že vmes, ko sta bila poročena, se je že po Dunaju govorilo, da ima vezo s slavnim praškim pisateljem. Franz Werfel je bil to in je potem, ko sta emigrirala, Werfel je bil seveda tudi žid, ne? Ampak potem, ko so nacisti udarali tudi na Dunaj, sta prav na hit spakirala in šla v Ameriko živeti, potem prevzela tudi njegov priimek, je bila Alma Mahler Werfel, ampak sebe je do konca življenja predstavljala kot Mahlerjeva vdova. To pa seveda ni vse, ne? Imela je, ba je tudi razmerje s Klimtom, no se kdo ga pa ni imel takrat, pa tudi s Kokoško, pa z Zemlinskim seveda, z njim je tudi zelo grdo delala, ker je rekla, boh ne de, da bi mi dva imela otroke, bi bili taki mehni, grdi, mali židi kot si ti. Skratka, bila je ena prava kača, ne. Edini, ki jo je bejel v teh slavnih ljudi zavrnil, je bil pa Kandinski, in ker je bil srečno poročen in ker jo ni zanimal, ne. In se mu je bejel tako maščevala, da je potem, ne vem, z nekimi govoricami pripomogla k temu, da Schoenberg, ki je bil seveda njim prijatelj potem v Ameriki, tako so vsi emigrirali v Ameriko, bi mogel
njegovo slavno neko kompozicijo na Dunaju predstaviti, ampak je ona tako naredila, da so se vsi skregali in Zemlinski in Kandinski in Šemberk in je potem Šemberk rekel, pa pa nič. Tako da je bila ena taka zdraharca. No? Bila je tudi Stravinskim, pa s Tomasom Manom, zelo velika prijateljica, to že potem kasneje na stara leta. Zelo znana potem, da je bila žaljiva in egocentrična in seveda histerična, kot se pritiče dunajski gospe iz leta 1900. Tam okrog, da rečemo. No, to so bili klienti Wienerwerkstätte. Sej nekak, če zdaj bomo videli slike predmetov, ne, takih stvari normalen človek verjetno ne bi nosil, da bi rekel. Ne. To so samo en od primerov, nekaj primerkov tekstilov, recimo tiste od spodaj je dizajniral Hoffmann, so čudovite kreacije, ki so potem še dolgo bile v katalogih. In dejansko so se potem nekateri ljudje oblačili v take obleke, kot smo rekli, mislim, da je tista gospa na desno, po koncu stoji, da je to prav Alma Mahler, vsaj tako mi zgleda. Tale je tudi ena znana gospa, sem se pa ne morem spomniti, pa nisem potem mogla najdeti. Mislim pa, da je to žena od... pozabila sem se vsem. Če sem spomena, bom pol povedla. Recimo, taki čevli niso bili čist nič čudenega takrat na Dunaju. Ne? Se pravi, ni šlo samo za pohištvo, šlo je tudi za modne dodatke, za čevle, za obleke, za tekstile, za hišo in tako naprej. Tole je narisala Mela Kohler. Ona je bila ilustratorka, tudi otroške knjige je potem ilustrirala, preselila se je v Prago in tam poročila. Zelo, zelo popularne so bile te kartice, ko so si jih potem med sabo pošiljali. To je nekaj primerov, recimo nakita. Jasno, se vidite, no? To ni nekaj, kar si izmisliš v enem dnevu, še manj pa to izvedeš. Ne? To je šlo res, tukaj so poldragi kamni, pa zlato, pa tako naprej. Skratka, to so bile res ene take male arhitekture, bi skoraj lahko rekli. Imeli so tudi zelo izdelan način promocije in pa reklame, no in pa prodaje seveda. Redno so sodelovali pri razstavah, za katere so čisto vsakič izdelali plakate in dokler jih je delal še Koloman Moser, plakate recimo ta na levi, to je najlepših kreacij. To je bil poster za 13. razstavo Dunajske secesije. Kot smo na začetku rekli, večina teh ljudi, ki so bili v Werkstätte, so bili tudi del secesije, stvari se niso izključevale med sabo, ne? Mislim, to so bili res čudoviti plakati, čudoviti postri. Imeli so več prodajnih mest, poleg Dunaja še v teh slavnih letoviščarskih krajih, ne, kot Marienbad, kamor so ljudje hodili v te slavne sanatorije, ne, recimo, pa v Trstu, recimo, pa v Berlinu, pa potem kasneje še v New Yorku, in pa preko katalogov, kot je bilo seveda normalno, tudi recimo Tonet je imel kataloge takrat. Ampak najbolj od vsega so se pa izkazale kartice. In te kartice so si pošiljali ali za rojstni dan, ali ko so se vabili na razne čajanke, to je takrat še bilo popularno, ne? Ali pa recimo za Miklavža, kot jo imamo tukaj le narisano, ali pa so bile, ne vem, za novo leto, za veliko noč in tako naprej. In te kartice je bilo, ne vem, po par tisoč naprintanih za vsako tako priliko. In se jih tudi baje po antikvarijatih na Dunaju še predvsej najde, original teh Werkstätte kartic. Kot vidite, zadnja stran kartice seveda nič ni prepuščeno na ključju, točno kam gre znamka, točno kam gre naslov, resen tak Gesamtkunstwerk. Ne? Trgovina na levo je na 5. aveniju v New Yorku bila, tale na sredini pa je bila na Dunaju, tako da so imeli potem tudi svoje trgovine. Ne? To na levo je Koloman Moser, to je on ilustriral za Rilkejeve poezije, tako da ni bilo čist nič nenavadenega, da so naslovnice knjig slavnim pisateljem, pesnikom pač oblikovali oni, predvsem Moser, no, on je bil v glavnem ta grafik, pa tudi Hoffmann, no, mislim, da tale to usnena, blazno moderno to zgleda, ne moreš verjeti, da je bilo to narejeno tam okrog 1905, recimo, tisto je Hoffmann zrisal, pa tudi ta črna je Hoffmannova čudovita s takimi srebrnimi dodatki, medtem, ker ta na desno s tem marmornim papirjem, ta je pa Moserjeva. Tole je servis, ne, srebrn prizor, ki ga je naredil Hoffmann za zakonca Lili in Fritz Werendorfer, se pravi, one dva sta bila industrialca, Werendorfer je bil, kot smo rekli, eden ustanoviteljev Werkstätte,
In pa one dva sta bila tudi naročnika tistega sanatorija v Pukersdorfu. Kot vidite, recimo na desno je ena taka rielaboracija, ne? Tega. Tist je bilo tist, kar so prodajali v Werkstätte trgovini s temi bunkicami. To, kaj pa na levo, je bilo pa prav za Lili in Frico narejeno in tudi vidite, da ima vsak kos ugraviran L, F, dvojni V. Ne? Tako da to so bili prav posebni kosi. Večinoma, v bistvu, če pogledate, so bile stvari narejene po meri za posameznega klienta. Na levo je Coleman Moser kredenca izkrivljenega lesa, ki jo je izvedlo podjetje Jakob und Josef Kohn, kot že rečeno, to so bili glavna konkurenca Toneo. Tukaj so še ene druge, take škatlice, šatulice, vazice, to so tudi Moserjeve kreacije. Tole je ena krasna stvar. Mislim, da jo lahko vidite, a ne, ali pa ne, to je bilo na eni razstavi, v Makuju pa ni. Mislim, da je, aha, tako, da je to privat lastnina, ne dam pa roke v ogen, ampak to je ena čudovita taka komoda in sicer je narejena iz brestovega lesa, iz palisandra. Bilo je zelo popularno eksperimentirati s temi raznimi tropskimi materiali, les, ki prihaja iz Afriki, iz Indonezije in tako naprej. To so seveda preko Nizozemcev dobivali, ki so takrat imeli še Indonezijo, ne, pod sabo. Biserna matica so te figure, se vidite, ebenovina je ta črno, slonovina so roke pa koža, srebro za tukaj zaključek noter, pa medenina zglancana tam okrog teh obročkov. To je detajl od te omare. Mislim, to je ena taka. To je nekaj tok lepega, ko uživo vidiš, to ne moreš verjeti. To je pa ta znani zebra kabinet. Mislim, da tega hranijo v Metropolitanu v Ameriki, original. Jasno, se tega ni bilo, ne vem, koliko kosov narejeno. Največkrat govorimo o enmu ali pa morbit z dveh kosih. To je les limonovca, že to, ne? Da se spravaš uporabljati les enega drevesa, ki ti da toliko malo lesa, to pomeni, da gre res prav v to raziskovanje, ekskluzive, oziroma karma najbolj ekskluzivnega, že sama ekskluziva, tako nekak. Intarzije so vse iz biserne matice, to je projekt 1904. To so tudi nekatere Moserjeve pač kreacije, ta lesena šatulja je bila zelo znana, tudi jo imajo, meni se zdi v Metropolitanu in tako naprej. Tisto, mislim, na vrhovna bučka je posoda za črnilo, medtem ka mizica je pa Hofmanova, kar se vidi seveda po kvadratkih. To so tudi Hofmanove kreacije, to so razni čajniki, seti, samovar je tukaj na desno. To je posrebreno, a ne? Pa potem te čepki so pa potem verjetno iz ebenovine, ker to je bilo še potem še pred uporabo bakelita recimo. To se je potem malo kasneje začel. Otto Prutscher je bil eden od dizajnerjev za njih. Srebrna košara za rože, ki jo vidite v Maku lahko v stalni razstavi, ta je seveda Hofmanova, in pa ta lestenc za Berto Cukerlanc za njeno domovanje, ne, za njeno palačo, ki še danes obstaja, pa je še popolnoma opremljena, ampak seveda tega se ne da obiskati, neka kavarna znana je od spodi. No, to je narejeno pa iz svile. To je mogoče en njegovih najbolj znanih setov, najbolj znanih kreacij. Lobmajer je to izvajal. To se še danes da kupiti, ne? Recimo, včer sem gledala na eBayu čistko. To pa še ni drago, ne? Je pa nekih 200 evrov, ampak je samo en kozarc, seveda, toliko stane. Tako da cel set bi bil par tisoč verjetno. Ampak še pa obstajajo podjetja, ki očitno imajo licenco, ki to delajo. Se pravi, spet gre za zelo izbrane, skrbno načrtovane, skrbno oblikovane in skrbno izvedene izdelke za izbrano publiko, ne? Ki povezuje številne obrtnike iz različnih področij. V bistvu lahko rečemo, da je bil čist vsak izdelek unikaten. Čist vsak izdelek je imel svoj karakter. To je deloma izviralo tudi iz tega, da so bili, kot smo že rekli, prej narejeni po meri, ne za splošno publiko in ne malo krat samo za eno samo stranko. Tako recimo te luči za Berto Cukerkandel ali pa ta nakit in tako naprej. Evo, to je pohištvo Hofmann, ki ga je naredil za stanovanje Berte Cukerkandel in na desno se pa vidi še original aplikacijo, ne, pač, ki je ona to uporabljala. In gre za eno tako zelo
v bistvu zelo moderno linijo. No? Mislim, ni dvoma o tem, da je Hoffman res dal eno tako močno noto potem naslednikom modernizma, ki se je takrat razvijal. Če pa po drug stran pogledamo interjer, ne, kjer je to inserirano, kjer pa če je to noter postavljeno, je pa en tak hecen miks. Ne. Imaš pa te tapete, ki se raztegnejo še na zavese, ki ima isti vzorc potem še na luči, je pa skoraj da viktorijanski. Ne. Tako da nekako tudi losu ne moreš zameriti, da je potem tako po njih odrihov, no, s takimi zgodbicami, kot je bila una o burgerju in Gesamtkunstwerku. Vsak izdelek je seveda izražal kar najvišjo možno raven tehničnega in umetniškega poznavanja. Ne. Jasno je bilo, da tisto, ki je to delal, pozna projekt in jasno je bilo, da tisto, ki je to dizajniral, pozna material. Kar težko rečeš don za večino stvari, če smo že na temu. Ta slavni stol, mogoče najbolj znan, Hoffmanov stol, ki so ga spet podjetje Jakob Jozef Kon izvedli, se imenuje Zic mašine in sicer vsi te čepki, ki jih vidimo, so služili temu, da si reguliral, koliko se je lahko stol premaknil. To je bil prvi tak, vsaj kakor jaz vem, no, v industrijskem smislu prvi stol, ki se je prilagajal lahko na več kot eno, na več kot dve. Ja. Ups, zakaj pa zdaj to isto? Aha, nekaj sem narobe spravila. No, zdaj pa to je pa v bistvu čist zadnja stvar, ki sem pač hotela nekako izpostaviti. Sigurno so oni bankrotirali, v nekem smislu se reče, zaradi ljubezni do lepote. Ne. Vedno bolj so postajali odvisni od želje in okusa strank. Se logično, če ti delaš ekskluzivno tako, da ti naročajo stvari, te boš točno tako narediti, kot ti ljudje rečejo. In sicer je res, da ti lahko pač ta svoj stil furaš, se zato so te nekako najel, ne? Je pa tudi res, da boš vedno bolj od tega, kar ti bo stranka rekla. To pomeni, da je bilo vedno bolj buržoazno, vedno bolj ekskluzivno in v nekem smislu je to postajalo bolj kot ne ene take sorte modna muha. Veliko ljudi, veliko arhitektov, no, ki je v tistem času potem stopali na pot te modernizacije, je Werkstedtu očitali prav to, da se ne razvija, ampak da nazaduje v tem smislu. Ne. Vedno bolj so seveda diversificirali to njihovo ponudbo, ker če si ti imel pomeri narejene načrte, to pomeni, da nisi mogel narediti 10 stolov, ker so ti naročili en stol, pa eno broško, pa eno uhane, pa ne vem, kaj še bilo. Ne? Tako da v produktivnem smislu je bilo to vedno težje, seveda. Seveda ne smemo pozabiti, da je bilo vmes prva svetovna vojna, da se je pripravljala v bistvu vsa ta leta, potem že druga svetovna vojna. Ne? Bilo je leto 1929 vmes, se pravi ta Black Friday, ne? Kjer se je ekonomija svetovna sesula, tako da v bistvu za te izdelke nekako ni bilo prostora v nekem smislu. No? Je pač Wiener Werkstätte leta 1932 bankrotirala in zaprla. Se mi pa zdi krasno to, da so recimo Apple Store, ki je lani ali predlani na Dunaju odprl prvo trgovino, ne? Appleovo, da so naredili tak omaž prav Werkstätteju, ne? In so dali in so tudi dali kot njihov moto Ideen haben eine neue Werkstätte, ne? Neue Werkstätte, se pravi ideje imajo novo delavnico. Tako da je prav en tak moderen omaž dunajskim delavnicam. Tako, to je to. Upam, da ni bilo predolgo. Malo več kaj na uro, no. Tako. Ja. Tako. Ja, hvala lepa, Lucija, tole je bilo res en krasen uvod v tisti naš Dunaj, a ne? Upajmo, da res pridemo do tega, da se odpravimo in da si ogledamo stvari, ker so res zelo, zelo, kaj ne rečem, ne? Intrigantne. Ne? Če je kaj vabljivo, je pa res Dunaj, nekak je še vedno zapisan v našo genetiko slovensko. Ne vem, kako vi čutite, ampak meni se zdi vedno, ko pridem na Dunaj, sem očarana, raznežena in seveda obvezno je potreba prebrati, kar si že tudi omenila. Preden krenemo na pot Tomasa Manna, kdor ga še ni ali pa ga še
enkrat preberite, ker fantastično piše tisto ero, a ne, ko je resnično, ne, tako moderno imeti kako motnjo. Po drugi strani se pa res človek ves čas vpraša, a smo danes na nekem podobnem, v podobni situaciji. Ne. No, kakorkoli, brez dvoma za obdobje, ki je zaznamovalo seveda tudi vrhunce slovenskega ustvarjanja. Tako da, ampak odpiram, prosim, kakšno diskusija, bomo več kot hvaležni. In sicer nekdo je, ja, še eno takole, Jasna Čuk Rupnik iz Dutovelj pravi Grand Hotel Union v Ljubljani tudi sodi, ne, tisti tvoji, te prvi. Ja, hsice si. Hsice ja, si. Tako. Prav. Ampak to je pa že mečkem prej, ne? Ja, tako. Je mečkem bolj tudi na historicizem naslonjen, se pravi, mečkem bolj tradicionalen. Ja, Špela Šubic pa pravi, v umetnostni zgodovini je uveljavljen izraz celostna umetnina, ne? Gesamtwerk, ne? Recimo, v angleščini rečejo kar Gesamtkunstwerk, ne? Pa angleži, tak ne znajo nemško. Ne. Ja, tako, da, zdaj pa, če ima še kdo kako vprašanje, kakšno pripompo, ne, tole se mi zdi, da je bilo pa res potrebno vedeti. Tudi zato, ker potem stopaš na Dunaj drugače, vidiš detajle, ki jih sicer ne opaziš, brez dvoma so pa potrebne, a ne, en dolg in lep obisk v tem muzeju za uporabno umetnost. Ne? Tudi sama postavitev je bila takrat v 90-ih nekaj popolnoma novega, muzeološko gledano, ne, so nas odpeljali iz Brna gledati, pokazali vsega umetnika, so prosili takrat, da je, ne vsega, ampak za vsako sobo svoj umetnik, svoj koncept naredil in potem so poenotili v eno čudovito razstavo. Ne? Tako da to je bilo res pomembno. Dobro, še kako vprašanje, dejte se ponovno priklopiti, ne? Zdaj nas nič ne moti, če kaj vprašate, pa če kaj rečete, bomo zelo veseli. In ja, še Tatjana, ja, eko, če nekdo je vam padel, takole. Verina. Prosim, Matjaš. Jaz bi rad sam nekaj rekel, ker je bilo toliko enih mest omenjenih, a ne, v zvezi z Art Nouveaujem, ne. Mila sta bila na Norveškem in tam je eno mesto, ki se imenuje Ålesund, ki je zanimiv pa zaradi tega, a ne, ker če naprimer, da je na Dunaju nekaj ali pa precej stavb v Art Nouveau, a ne, ali pa v drugih mestih, a ne? Je pa Ålesund mu to nesrečo, ali pa srečo, a ne? To je 1904, ko je mu približno 10.000 prebivalcev, čisto pogoril, ne? Wow. Celo mesto je pogorilo in so ga zgradili v Art Nouveau stilu, ne? Kaj, celo mesto je v bistvu Art Nouveausko, ne? Igralenca. Tista kombinacija skandinavske arhitekture pa Art Nouveau, ne? Zelo zanimiv. Uh-huh. Sej znano to, ja. So rekli, da to je bilo tak playground, igrišče za arhitekte, ne? Takrat so se prišli življati. Ja, krasno. Treba bo iti tudi tja, ne? Tako da veliko stvari imamo v načrtu, a ne? Začnite metati v prašička ta pravi cajt, berite, izobražujte se, kaj ti možgani niso nič drugega kot mišica in treba jih je trenirati. Tako. Da, če ni nobenega drugega vprašanja, se bom jaz, da bi Lucija res zelo, zelo zahvalila. To je bil en mal drugačen pogled, a ne, tudi za vse muzealce zelo dragocen, zato ker tudi v naših muzejih je ogromno predmetov, ki jih je včasih pravzaprav težko prepoznati, če ne poznamo tega ozadja, ne. Zdaj govorim seveda z vidika arheoloških izkušenj, tako da to je to. Tako, najlepša hvala za danes.
Ja, Aleksander, pokazal si se, reči, boš nam kaj še. Ne, hotel sem se posloviti, zahvaliti Luci za zelo pač elokventno, celostno predavanje, lepo tekoče, za polno nekih informacij, tudi takih komparativnih iz drugih okolij in tako. Kar se detajlo tiče, morda znotraj naše stroke arhitekturne, so še finese, ki bi jih bilo dobro, to itak verjetno veš, in poglobiti. In, Nisem hotel preveč z arhitekturo. Ja, ja, vem. Recimo, če ti bi tle v Ljubljani bi ti rekli, da je tehnika bila ustanovljena 1920 in sicer, da je Vurnik, ne? Ker si vse tri omenjala, Vurnika, Fabijana in Plečnika. Plečnik je bil pa leto kasneje povabljen, ne? Tako, na faks, torej, ko še ni bila arhitektura in je imel tri alternative, ali da ostane z Masarikom na Češkem in da je tam arhitekt predsedniške družine in tudi širše, ali da gre k Strajniču v Beograd, ki ga je vabil, torej prestolnico takrat mlade države, ali pa da se vrne v to mehno svojo domačo, rodno, provincialno Ljubljano in se odločil srcem tudi in je pomagal Palfaks ustanoviti. Kar se pa tiče Fabijana, je imel pa še druge pomembne vloge, on je dejansko tudi bil prvi doktor znanstveni, ne, urbanistike v monarhiji in je Wagnerju, ki je bil pa oče vseh teh, ne, to relacijo bi bilo morda še dobro. Vsi so bili pri Wagnerju, tako je. Wagner kot oče akademije in to pa vsi, Olbrich Hoffmann, vsi ti so bili učenci, ne, tudi Plečnik, vsak je šel pa malo svojo smer, Plečnik je hitro zapustil secesijo, ne, in ga je pol Italija inspirirala in Michelangelo renesansa in tako naprej in je že s Caherlom pač naredil bistven korak proč, ne, nekako. V začetku je pa bil tudi prve hiše na Dunaju, pa so tudi floralne in secesijske. Tako si te vile, to je Kar se pa Fabijana tiče, sta pa še pred koncem stoletja to, ki si jo pokazala, ta Portois Fix, ne, ki ima v bistvu že kvadratelce, ki si pa jih torej, utemeljeno Hoffmanu, ne, nekako kvadratel menš, ali kako so mu rekli, ne, kvadratel Hoffman, on jih ima že na fasadi in to danes nekateri pač asocirajo z to pikselizacijo, ne, torej digitalizacijo arhitekture, digitalna arhitektura, ki se tipka, ne pa riše več, ne, pa digitalno na nek način ustvarja te razne vzorce in to, in on je to na tej ta zeleni fasadi že uporabil, torej je bil zelo sodoben v prvih stavbah, v tej in še v Artari. Artarija je ta druga, ki je ključna. Uranija je malo starejša, mislim, je že malo mlajša, ampak je bolj klasicistična, je pa na eni ključni legi, torej prostorsko izjemno natančno, tam ob Donav kanalu. Tako da te stvari, Vurnik je pa malo mlajši, je šel pa svojo pot, ima pa svojo zgodbo in je tudi premene v svojem življenjskem ciklusu, v svojem opusu. Na koncu je bil funkcionalist, mes je hotel ta nacionalni slog uporabiti, tako da ta njegova zavarovalnica na Miklošičevi je pozni, torej 20. leta se pa še pripisuje Art Nouveau zaradi stilne opredelitve, ni pa bila narejena, torej bila kasneje narejena. Tuk sam za mehne, ampak to je stvar za kdaj drugič podebatirati, ne, ker so zelo lušni nastavki fino in jih je fino še poglobiti in razširiti. Hvala lepa. Hvala. Ja, hvala, Aleksander. Ne, te pomembno je pravzaprav, da se o temu pogovarjamo. Ne, to, so, to je res, to so začetki pravzaprav modernizma, ne, zelo tudi našega časa. Ne, kako razumeti, ta fenomen dunajski je res fantastičen, vključno z glasbo, z literaturo, slikarstvom. Ne, mislim, res wow, ne, kaj vse se je zgodilo. Dobro. Če ni nikogar več, potem se bom jaz za danes zahvalila. Bomo obvestili, kaj nam sledi drugi teden. Vsekakor si pa v svoj koledar zapišite 13. december, ponedeljek ob 10, ko se bo začel naš arheološki dan, to je Valičev arheološki dan, z zelo zanimivimi prispevki in sicer posvečen je letos spominu na umrlega arhitekta Željka Kovačiča, s katerim smo delali tri razstave, tudi avtor muzeja v Krapini in pa posvetili smo ga novost tim, ki so spremenila naša vedenja o preteklosti. In tukaj seveda imamo kdo drugi, arheologi daleč največ zapovedati. Ne? Skratka, 13. bodite z nami. Lucija, stokrat hvala,
Res čudovito, škoda edino, da si ne moramo vsak izmed nas kupiti vsaj enega kompleta tistih krasnih srebrnih kafetjer. Kozarce, kozarce mi. Ja, o kozarcih niti ne govorimo, ne? Ali pa o nočnih omarcah, ne? Tako da, ja, čudovito res. Hvala lepa vsem in še naprej imejte se lepo. Hvala, adio. Srečno, hvala. Adio. Ja, hvala. Ja, noč ne pomaga. Tako.